Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili nostalgično sladico. Te sladice imajo prav posebno mesto v mojem želodcu, no, pa tudi v srcu. Delali bomo čokoladne razine s kokosom. Tale sladica je sestavljena iz res neverjetno sočnega čokoladnega biskvita. Gor imamo kokosov nadev, ki prav tako lepo poplakne vse skupaj in se čudovito poveže tudi z okusi. In naj vam povem eno stvar. Če boste tole spekli recimo v petek, dopoldne, bo tole fantastično čez cel vikend. Kajti čokoladne kocke z kokosom so najboljši tam nekje drugi, tretji dan. Da, zdaj pa gremo kar se lotiti priprave. Najprej zmešamo suhe sestavine. Moko, pecilni prašek, sodo bikarbono in sol presejemo v skledo in odstavimo na stran za kasneje. Vzamemo temno čokolado in jo stopimo. Topljeni čokoladi prilijemo toplo kavo in dodamo kakao. Biskvit, ki ga bomo spekli za to sladico, je izredno bogat s čokolado, prav tako je neverjetno sočen in eden izmed elementov, ki poskrbijo za to sočnost, je prav kefir, ki ga bomo zdaj le zmešali sem notri, potem bomo dodali pa še rjav sladkor, ki prav tako poskrbi za to, da biskvit ohrani svojo sočnost. Prilijemo kefir sobne temperature in vse skupaj dobro premešamo. Vzamemo maslo sobne temperature in ga dodamo v skledo mešalnik. Dodamo še rjavi in navadni sladkor, olje in vse skupaj stepamo približno 3 minute. Toliko, da postane kremasto. Vmes prilijemo še vanilijo. Nato umešamo še 2 jajci, eno po eno. Ko se jajca v celoti umešajo v maslo, začnemo dodajati izmenično čokolado in pa suhe sestavine, tole dodamo tako v 2 korakih. Vse fino umešamo v biskvit, potem pa smo, pa samo še spečemo. V večjih korakih umešamo čokoladni del mase in suhe sestavine. Vzamemo na oljem pekač prekrit s papirjem za peko. Velik je 20×30 cm. Vanj vlijemo maso za biskvit. Maso enakomerno razporedimo. Tole gre zdaj v pečico, pečemo pri 175 stopinjah na sredini, brez ventilacije, pol ure do 35 minut.
Vmes, ko pečemo biskvit, lahko pripravimo kokosov nadev, tako da optimiziramo čas. Vzeli bomo 200 g kokosove moke, to ne govorimo o tej fino mleti, ampak pač tej klasični kokosovi moki. In da bomo dobili maksimalen okus kokosa, bomo torej čist nežno popražili v ponvi. Toliko, da ne bo preveč porjavelo, ampak da bo sam malce zadišalo po kokosu. Kokos previdno pražimo v ponvi na srednjem ognju in vmes ves čas mešamo. Vzamemo polno mastno kokosovo mleko, ker tole je z konzerve. Najprej ga malce premešamo, ker se na vrhu naredijo, se strdi maščoba. Potem pa ga segrejemo skoraj do vretja. Kokosovo mleko vlijemo v lonec in ga segrejemo. Vmes nadrobimo belo čokolado. Ko je mleko segreto, mu dodamo koščke bele čokolade in premešamo. Na koncu umešamo še kokosovo moko. Biskvit imamo pečen. Kokosov nadev je pripravljen. Biskvit se mora malce ohladiti, tole imamo tudi že malce še toplo. In zdaj preprosto samo premažemo kokosov nadev po vrh biskvita. In potem bomo dali tole ohladiti. Kokosov nadev enakomerno razporedimo po še toplem biskvitu. Odlično je tole. Žal mi je, da mora iti v hladilnik čez noč ali pa vse za 4-5 ur, da se res fino ohladi. Pokrijemo s folijo v hladilnik, jutri oziroma potem bomo pa prelili z stopljeno čokolado. Ja. Temno čokolado stopimo nad vodno kopeljo in dodamo kokosovo olje. Premešamo in prelijemo našo pecivo. Počakamo, da se ohladi in postrežemo. Dobro je, če pecivo odstoji v hladilniku vsaj čez noč. Najboljše je pa drugi dan. Dober tek.